Udeleženci lingvistične olimpijade tekmujejo v neverjetnih nalogah, v razumevanju sistema jezika, s katerim se prvič srečajo ravno na olimpijadi. Ti jeziki so včasih tako eksotični, da tekmovalci tudi prvič slišijo zanje. Naloge so sestavljene iz jezikov, kot so jongomščina, juroščina, zahodna taranganščina, jezik none. O sodelovanju na lingvistični olimpijadi se bomo pogovarjali z Vito Korošin z gimnazije Bežigrad, udeleženko letošnje olimpijade, ki je potekala v Bolgariji. Dobar dan. Dobar dan. Odaj pozdravljam tudi mentorico, doktorico Simono Klemenčič, ki je slovensko ekipo spremljala v Bolgariji. Lepo pozdravljeni. Ker je bila letošnja lingvistična olimpijada 20. pa smo k pogovoru povabili tudi generalnega direktorja olimpijade Ivana Deržanskega, ki ga pozdravljam preko spletne povezave. Dobar dan, gospod Deržanski. Dobar dan in hvala. Na tokratni olimpijadi je za Slovenijo dijak Brest Lenarčič iz šolskega centra Rogaška Slatina v konkurenci 205 tekmovalcev iz 38 držav osvojil bronasto odličje in nagrado za najboljšo rešitev naloge, vendar se Brest Lenarčič nažalost ni mogel udeležiti našega pogovora zaradi bolezni. Gospod Režanski, pa začniva z vami. Najprej zelo dobro govorite slovensko, kako to, ali je to tudi posledica vaše vpetosti v lingvistično olimpijado? Mislim, da je tako. Pri olimpijadu nisem govoril slovenski. Aha. Ni pa slovenščina tako eksotičen jezik, da bi udeleženci lingvistične olimpijade tekmovali v njenem razumevanju, ne? To pa neverjetno. Ne more se zaradi tega, ker so med tekmovalci tudi Slovenci. Ja, ja. No, mogoče, če bi se nekoč prej, ne vem, izpred 20 ali pa 30 let, ko je v bistvu potekalo še tekmovanje med Rusijo in Bolgarijo. Pri lingvistični olimpijadi je najbolj nenavadno ravno to v razumevanju, katerih jezikov oziroma oblik sporazumevanja se tekmuje. Kateri so za vas, gospod Deržanski, najbolj nenavadni jeziki oziroma sistemi sporazumevanja, iz katerih so bile sestavljene naloge na lingvističnih olimpijadah? Primer bojo jezike Kavkaza, jezike Amerike, Nove Gvineje, to so takšni regioni, iz katerih ima že veliko nalog. Kaj pa za vas, gospod Klemenčič? En kup jezikov je takih, za katere tudi jaz še nisem nikoli preslišala, pa prevajalec še ni nikoli slišal. Včasih pride vpraša, kako bi pa ti prevedla en jezik, ki ima notar X pa ZH, pa, ampak seveda ne sme povedati, za kateri jezik gre, ker prevaja moj kolega. En kup jezikov je takih, ki jih zna samo zelo malo ljudi, ali so morda že mrtvi, ali pa imajo mogoče 8 govorcev, ali pa morda 800 v neki vasi, neki v Afganistanu, v Pakistanu, Sibiriji. To so vse za nas kar precej eksotični jeziki. Pa tudi zapisi, ne, so precej nenavadni. To vendarle niso zapisi v latinici, ne? Kakor daj. Ali se kdaj ustrašite, gospa Korošin, ne vem, naloge, ko vidite nek neznan jezik, oziroma ne neznan samo, ampak nenavaden? Ne bi rekla glih ravno, da se ustrašim, ampak morda včasih sem najprej malo zaskrbljena, joj, kako bom pa ta jezik ugotovila, če res zgleda zelo zapleten. Ampak z tolikimi izkušnjami in tolikimi že rešenimi nalogami poznam sisteme, s katerimi se lotevam posameznih jezikov, pomaga pa tudi neko splošno znanje o jezikih. Včasih, no. Včasih pa tudi ne. Pa se vam zdi, da potem, ko ste rešili neko nalogo, da bi tudi lahko razumeli nek jezik, ali pa gre tu za neke druge vrste razumevanja? Ne, poznala bi samo določene jezikovna pravila tega jezika, ampak jeziki sami so tako obširni, da ni nobene možnosti, da bi po eni rešeni nalogi obvladal cel jezik. Zakaj vas reševanje tovrstnih nalog pravzaprav veseli? Da vam je tako zanimivo, da vložite toliko truda, da se udeležite lingvistične olimpijade? Pravzaprav, ker gre za nekakšno reševanje ugank ali pa problemov, ki so tako zanimivi, da ti ne dajo miru. V bistvu, s tem, da ugotoviš princip nekega jezika, je podobno, kot da bi reševal uganko. Moraš slediti neki zapleteni
zapleteni sledi ključev oziroma podatkov, ki jih imaš v tem jeziku in iz tega razvozlati jezikovna pravila in to je nekaj, kar me že od nekdaj zelo navdušuje. Ja, razvozlati jezikovna pravila, razvozlati sistem. Kaj še bolj zapleteno, ne, gospa Klemenčič? Po eni strani zapleteno, po drugi strani pa pravzaprav pomirjujoče, kako predvidljive so te stvari, ko se jih enkrat ugotovi. In tudi ni naključje, da smo se povezali s tekmovanjem iz logike oziroma da smo se priključili tekmovanju iz logike, ki je v Sloveniji eno najbolj množičnih tekmovanj iz znanja. Naj spomnim, da je skozi tekmovanje, ki je pripeljalo na koncu do 4 tekmovalcev za lingvistično olimpijado letos, v Sloveniji šlo na šolskem nivoju 30.332 tekmovalcev. To je ogromna številka. Ja, ogromna številka. Gospod Držanski, letošnja lingvistična olimpijada je bila 20. Sicer pa je prva lingvistična tekmovanja od leta 1965 prirejala Rusija, leta 1984 pa se je pridružila Bolgarija. Zakaj se je vse skupaj začelo v Rusiji? Zakaj se je začelo? Preprosto vidite, če obstaja sektor resničnosti, obstaja tudi znanost, ki ga preučuje. Če obstaja znanost, mora obstajati metode za njeno poučevanje. In ena od teh metod je tista, ki bi je imenoval enigmatična metoda. Namesto, da bi učencu povedali, kakšni pojmi in pravila obstajajo, ustvarimo situacijo, v kateri jih lahko odkrije sam. To je takšen žanr lingvistične naloge. In tako, tudi v matematike, v informatike, v drugih takih znanosti. In posebej primerno to je za jezikoslovje, se je ga v šolah splošno ne poučuje. A če obstajajo naloge, se lahko pri njihovem reševanju tekmuje. In tako se, kar se je začela olimpijada iz jezikoslovja, kjer se reševajo lingvistične naloge. To je metod, da šolarjem pokažemo, kaj se v jeziku dogaja, kaj lahko je, kaj lahko obstaja. Vita Korošin, vi ste drugič sodelovali na lingvistični olimpijadi, ne? Res je. V čem ste tekmovali letos? Torej, tekmovanje poteka v dveh delih. En del je individualni del, kjer vsak tekmovalec posebej 6 ur rešuje 5 lingvističnih problemov. Drugi del pa poteka skupinsko, kjer torej ekipa, ki sestavlja 4 člane iz neke države, skupaj rešuje eno zelo dolgo nalogo, 4 ure. Problemi se vsako leto precej razlikujejo, so pa neki vzorci, torej podobnih tipov nalog, naprimer naloga iz sintakse, naloga, ki je numerična naloga, ki pa se recimo ponavljajo samo kot tipi nalog skozi leta. 6 ur in 4 ure. Gospa Klemenčič je sicer prej povedala, da so takšne uganke pomirjujoče, pa so res? 6 ur reševati neko nalogo, verjetno ste bili izčrpani potem, ne? Ja, po 6 urah res ni več zelo pomirjujoče, ampak mislim, da smo se vsi z ogromno količino čokolade in podobnih sladkarij, pa kakšnih energijskih pijač prebili čez na koncu, tako da je bilo kar vredno. Nam lahko opišete neko konkretno nalogo, ne vem, eno vprašanje, ki ste dobili na olimpijadi? Mogoče, če se kar skupinske naloge, bo po moje najlažje zapisati. Pravzaprav smo dobili celotno geslo pod črko M iz slovarja nekega jezika, in slovenske prevode, ki smo jih na to morali povezati z vsemi temi besedami, ki se začnejo na črko M v tem neznanem jeziku. Kateri jezik je bil to? Murimpaččina. Jezik je bil murimpaččina. Takšen, da si še imena se niste zapomnili. Da se tudi vi morali Mislim, pogledati. Da je to bil jezik avstralskih domoročcev, če se prav spominjam. In kakšna je bila potem rešitev na koncu?
Rešitev je bila, da smo pravzaprav vsa gesla, ki smo jih lahko, smo povezali slovenske prevode z morimpadskimi originali. Mislim, da vseh skupaj gesel je bilo 300, Slovenci smo jih pa nekaj čez 200, si mi zdi, da pravilno povezali. In dobili časno omembo, ne? To je zelo velika stvar. Največji uspeh katerekoli slovenske ekipe, kdaj je bila zlata medalja ekipno, ki nismo pričakovali in še vedno nismo prišli k sebi od navdušenja. Ampak časna omemba je še vedno zelo, zelo visoko priznanje na takem tekmovanju. Katera znanja vam tukaj pridejo prav? Povedali ste sicer, da imate tudi neke znanja iz jezikoslovja, ampak verjetno gre tukaj za rabo veščin iz najrazličnejših področij. Ne? Ja, pravzaprav gre za povezavo teh znanj iz jezikoslovja, naprimer, kako se spreminjajo različni glasi, recimo iz zveneče v nezveneče obliko, neke stalne take spremembe, ki se dogajajo, ali pa recimo znanje o tem, kakšna so različna števila v različnih jezikih, ker nimajo vsi samo seveda ednine, dvojine in množine. Ali pa različni spoli tudi in vse to se potem poveže z nekim znanjem logičnega sklepanja in prepoznavanja vzorcev, ki pa potem dejansko pomaga pri zaznavanju teh pravil, torej prepoznavanju teh pravil znotraj naloge. Ali se vam zdi, da bi vso to znanje, ki ste ga uporabili na lingvistični olimpijadi, že lahko uporabili, ne vem, nekje v kakšni službi, v družbi? Ste že mogoče razmišljali o tem, ja? Ja, zagotovo, poleg torej, različnih zanimivih dejstev, ki jih vemo o različnih jezikih, ti to znanje logičnega sklepanja res pomaga recimo pri, ne vem, kakšnem hitrejšem reševanju problemov ali pa možnosti, da pogledaš na nek problem z večjih zornih kotov. Mogoče, da se rešitev ne skriva točno tam, kjer bi pričakoval, ampak obstaja več različnih pogledov na to. Gospa Klemenčič, vi že več let spremljate udeležence lingvistične olimpijade. To so izjemni dijaki, ne, in mnogi med njimi se pravzaprav tudi ne odločijo za študij jezikoslovja. Kar opažamo je to, da tisti dijaki, ki so dobri v lingvistiki, so dobri v logiki in so dobri tudi v marsikaterem drugem področju, tako da hodijo na mednarodne olimpijade iz matematike, informatike, kemije, fizike, isti dijaki. In težko se odločijo, katero področje si bodo izbrali potem za naprej. Lingvistika je samo ena od možnosti in doslej ni bilo velikega zanimanja, pa tudi če je bilo, so se potem odločili za kaj takega, kar je morda malo bolj uporabno, pa morda se malo bolj pričakujejo, da bojo lažje dobili službo ali pa višjo plačo in kdo bi jim to zameril. Je pa lepo opazovati to, kako se poznajo med seboj dijaki, ki se srečajo na lingvistični olimpijadi, pa si rečejo, o, vse tiste smo pa že videli v Južni Afriki na tekmovanju iz računalništva, ki so isti otroci iz različnih držav se srečajo na teh v bistvu vrhunskih tekmovanjih po svetu. Ja, ko vas takole poslušam, se mi zdi, da so to znanje, ki ga izkazujejo udeleženci lingvistične olimpijade, uporabno na enem izmed najbolj aktualnem perečem področju, to je področje umetne inteligence. Ne? Umetna inteligenca črpa vse to, kar mi vidimo preko tega znanega ChatGPT-ja, ne? Iz jezika, iz sistema jezika. Ne? In vsi ti, ki tekmujejo, to razumejo, torej to ozadje. Ne? Pravzaprav je to zelo uporabno znanje, čeprav se lahko komu še sliši tako nenavadno. Ne? Seveda. Gospod Držanski, v čem vi vidite smisel lingvističnih olimpijad? Veste, vsaka olimpijada ima tisto, kar jaz imenujem visok cilj in širok cilj. Visok cilj to je privabiti nekaj mladih, da postanejo strokovnjaki in na ustreznem znanstvenem področju. Širok cilj pa je ozaveščanje širše javnosti o tem področju, da bi čim več ljudi imelo neko predstavo o tem, za kaj gre. In v našem primeru to pomeni, da bi znali, kako jezik deluje,
kaj proučil jezikoslovje, da se jeziki zelo razlikujejo, ampak ne naključno. Nekatere stvari so univerzalne. Da lahko ima jezik naravna in umetna pravila in zakone in več jih naravnih. To pomeni, da je jezik je nekakšna naravna stvar in ima svoje pravile, svoje zakone. Kako pa vi gledate na slovenske ekipe, ki so se vse skozi odeleževale lingvistične olimpijade, ali Slovenci v čem izstopamo? Ja? Gledam zelo dobro. Kakšen se vam zdi naš sistem? Verjetno vam ga je gospa Klemenčič predstavila, ne? Ta sistem, majhne države, ne, nazadnje, ne, ki je vendarle tako uspešna na lingvistični olimpijadi, ki ima nek sistem v ozadju srednješolskega izobraževanja. Ja. Da, pa vidi se, da deluje dobro. Osebno to, da je lingvistika v Sloveniji povezana z logiko, to znači, da je najvažnejši del je logično mišljenje, analitično mišljenje. Sodelovanje na lingvistični olimpijadi organizira Zveza za tehnično kulturo Slovenije. Ne? Zotka po domače. Ja. In ne torej, ne vem, Inštitut za slovenski jezik Frana Ramovša, ne, kar bi se mogoče komu zdelo bolj logično ali pa. Zdaj, ko ste to omenili, Inštitut za slovenski jezik se pogovarja o tem, da bi organiziral tekmovanje iz slovenščine, prav slovenskega jezika, ker tega še nimamo, ampak ne. Tekmovanje iz lingvistike oziroma iz logike v prvi vrsti organizira Zveza za tehnično kulturo po tradiciji in to tekmovanje je seveda eno od najstarejših srednješolskih tekmovanj pri nas. Najstarejših? Tekmovanje iz logike seveda. Uh-huh, ja. Tekmovanje iz lingvistike pa, kot sem rekla, Slovenija je sodelovala doslej na 15 olimpijadah. Doslej smo imeli 74 udeležencev in prinesli smo domov en kup medalj. 14 medalj, 2 pokala za ekipo, 6 nagrad za najboljše rešitve, 12 častnih priznanj in letos eno častno priznanje z ekipnega tekmovanja. To sem zdaj prebrala, ker se niti ne zapomnim, ker je tega že toliko. Kdaj in kako se dijaki srečajo s temi nalogami? Kako jih navdušujete za lingvistična tekmovanja? Lingvistika je del logike po tradiciji že od osnovne šole, se pravi, ko rešujejo naloge iz logike, je vedno zraven ena jezikovna. Od tistih začetnih, ki so čisto enostavne, kakšne pisave zanimive. Egipčanski hieroglifi so bili na mojih prvih in tam je ostala tudi zelo spominu, ker je bila zelo zabavna. Ja, to je taka klasična, ali pa mogoče malo kakšne kriptologije, mogoče malo kakih skritih sporočil, kaj takega, kako kaj obrniti v krog, da nekdo ne bo prepoznal. To je zelo zanimivo za otroke. In tako se to začne. Potem seveda do 4. letnika srednje šole je vedno zraven ena lingvistična naloga. Iz tega pa potem zraste, naredimo nabor, ki so se najbolj odrezali na tekmovanju iz logike v celoti. Uh-huh. Jaz si popolnoma predstavljam, ja, kako je mogoče navdušiti otroka, ja, za to vrstna tekmovanja. Vita Korošin, od katerega leta se že ukvarjate z lingvističnimi nalogami? Jaz se ukvarjam že pravzaprav od vsega začetka, torej od logike, od prvega tekmovanja iz logike, na katerem sem bila, to je bil 4. razred, se mi zdi. Prav bolj konkretno z lingvistiko pa sem se začela ukvarjati v 3. letniku, ko sem se pripravljala na vstopni test za ekipo in pa potem naprej. In kaj vam je dalo vse to, torej vsa ta leta in tudi sodelovanje na lingvističnih tekmovanjih, na lingvistični olimpijadi, kaj ste prejeli osebno, tako življenjska izkušnja, ja, kakšne so bile? Ja, veliko ljubezen do torej, jezika na splošno in pa do takih logičnih lingvističnih ugank. Zelo lepo izkušnjo v 2 državah, v katerih sem bila, nova spoznanstva z ljudmi iz vsega sveta, pa par zelo dobrih prijateljev iz mojih ekip. Tako da. Gospa Klemenčič, vi spremljate te otroke, ne, kot, oziroma dijake, mladostnike, kot mentorica.
Jaz se čudim, kako dobro rešujejo predvsem in kako so sposobni videti kakšne stvari, ki, po katerih jaz kot jezikoslovec pridem malo, bi rekla, malo pogolfam, ker stvari poznam, pa sem zaradi tega pozorna na nje, se mi pa zdi, da če bi videla stvari na novo v okviru ene take naloge iz logike, pa ne bi poznala finte, ki je zade, da ne bi nikoli tega ugotovila. Ti naši tekmovalci pa kar ugotovijo. Tako da že z tega stališča mislim, da nas ni treba biti strah za to, kako bodo opravljali katero koli delo, že se bo izbrali kasneje v življenju. Morda bi tu omenila še ostale člane ekipe, ki so bili letos, poleg Vite Krušin in Bresta, Lenarčiča, še Patricija Kiral pa Alja Šlenc. Alja je bila tudi lani že na Otoku Man, je bila tudi letos že drugič. Druga dva, mlajša, pa mislim, da bomo še videli. Gospod Držanski, ja, imate še zaključno misel. Čem je vam najbolj v veselje sodelovanje na lingvističnih olimpijadah? Ne vem, posto, za me je zelo zanimljivo. Sestavljati naloge, ustvariti nabor problemov, sodelovati v velikojezičnem naboru problemov, poravniti kako deluje naloga v različnih jezikih in prosto komunikirati z ljudi, zato je moja znanost zanimljiva. Ja, hvala vam, gospod Dežanski, da ste sodelovali v tej oddaji v slovenščini. Kako dolgo že govorite slovensko? Kako dolgo sodeluje Slovenija z mednarodno olimpijado? Je tisto. Torej, zaradi olimpijade ste se... Je povezano, ja, povezan jedno z drugom. Torej, ima olimpijada zelo dobrega voditelja, ki se zelo posveti tekmovalcem in vsem, ki sodelujejo na njej. Ne? Gospa Klemenčič. Jaz bi dodala, da je profesor Držanski ikona lingvistične olimpijade, govori vse jezike. Naslednje leto je olimpijada v Braziliji, navdušenci nad jeziki, seveda zdaj že klikamo po Duolingo in se učimo brazilsko portugalščino. Ne dvomim, da profesor Držanski že zna. Znam, tak. Kaj sem rekla? Tako je. Tudi med udeleženci olimpijade je gospod Držanski živa legenda, no, tako da ga pa znajo hvala, vsi. Hvala, hvala. S tem bomo zaključili. Najlepša hvala za pogovor. Oddajo smo namenili 20. lingvistični olimpijadi. Gostje so bili Vita Korošin z gimnazije Bežigrad, udeleženka olimpijade, mentorica doktorica Simona Klemenčič in generalni direktor olimpijade Ivan Držanski. Za tehnično izvedbo oddaje je poskrbel Max Pust, pogovor pa sem vodil Aleksander Čobec. Srečno!